Lepo pozdravljeni v tedenskem pregledu novic. Teden je še vedno odmeval v znamenju nedavnih nasilnih dogodkov. Tudi zato so včeraj v slovenskih osnovnih in srednjih šolah pripravili dan kulture nenasilja in strpnosti, s katerimi so učence ozaveščali o kulturni medsebojni komunikaciji in ustreznih odzivih na nasilna dejanja. To sicer počnejo že skozi leto, poudarjajo šolniki, tudi v novomeški osnovni šoli Bršljin. Petošolce smo zmotili pri dejavnostih, s katerimi so želeli pri njih spodbuditi sočutje, je razložila učiteljica. Na začetku smo se pogovarjali o čustvih, jih prepoznavali na fotografijah, na to smo uprizarjali različne občutke s pantomimo. Potem pa smo imeli delavnico, na kateri so morali stopiti v čevlje nekoga drugega. Iz pogovora o nasilju, nenasilju in čustvih so otroci izvedeli marsikaj. Da se nič ne reši z nasilja, pa da nekateri otroci nimajo te sreče, da imajo prijatelje ali pa to. O takih temah se je lepo pogovarjati, meni Lovro, saj otroci dobijo večji pogum, da povemo učiteljici, če se kaj slabega zgodilo nam, a pri nas, kjer šolca zafrkava. Od tragičnih dogodkov v Srbiji so učenci bolj vznemirjeni, meni devetošolka Sara. Smo previdni, na šoli se izvajajo različna predavanja na temo nasilja, fizičnega, psihičnega, internetnega, ki ga je zdaj vse več. Če pa pride do kakšnega nesporazuma, imamo pa tudi aktivno skupino mediatorjev. Mediaciji smo imeli posvečen naravoslovni dan, na katerem so iskali ustrezne načine reševanja sporov. Na šoli pa izvajajo še mnoge druge preventivne dejavnosti in predavanja, tako za učitelje kot starše. Posvečamo se posebej varnosti na internetu. Menim, da je to tema, ki mora biti vsako leto vključena, tudi v učnih načrtih je, da učenci vedo za pasti interneta. Namreč to je eno področje, ki je nam odraslim doma in učiteljem v šoli zabrisano. Nikoli ne veš, kaj pravzaprav se tam dogaja. Šola redno sodeluje tudi s policijo. Temelj, na katerem se gradi vzgoja tako doma kot v šoli, pa je seveda odnos, dodaja. Tudi na novomeškem šolskem centru si ne zatiskajo oči, da nasilja med mladimi ni, pravi ena od ravnateljic. Zato delujejo preventivno in proaktivno. Se takoj odzovemo in odreagiramo, ko pride do česa, in takrat v tistem primeru se pač sestanemo, pogovorimo, to je naša metoda, po potrebi pokličemo policijo, starše seveda obvezno vključujemo. Izvajajo ogromno preventivnih delavnic v vseh oblikah nasilja. Pomembno je tudi zavedanje, da učitelj ne le izobražuje mlade, ampak obenem vzgaja. Evropski dan ozaveščanja o možganski kapi vsako leto obeležujemo drugi torek v maju. Letos je potekal pod geslom Rešeno življenje naj bo življenja vredno. Možganska kap je po vsem svetu najpogostejša nevrološka bolezen. Zgolj v Sloveniji jo letno doživi več kot 4000 ljudi. Smrtnost je visoka, izredno velika pa je tudi invalidnost, kar tako bolnikom kot tudi svojcem bistveno poslabša kakovost življenja. Približno 10% teh pacientov umre v roku enega meseca, 30% pacientov potrebuje pomoč pri dnevnih opravilih, približno 20% pacientov potrebuje pomoč pri gibanju in približno 16% potrebuje popolno nego. Zaradi staranja prebivalstva pričakujemo v Evropi do leta 2035 34-odstotno povečanje števila novih bolnikov. Zato sta ključna prepoznavanje znakov možganske kapi in ukrepanje. Tukaj Kolenc izpostavlja besedo ogrom. To pomeni prizadetost govora, roke, obraza, to pomeni povestni ustni kot ohromelost, roke, noge. V takšnih primerih takoj pokličemo 112 ali bolnika pripeljemo v bolnišnico. Takrat mi naredimo takoj CT glave in če izključimo krvavitev, ta pacient lahko dobi trombolizo, to pomeni, da topimo strdek in s tem pomagamo približno 1/3 pacientov. Letno, dodaja, obravnavajo tudi do 400 kapi, trombolizo pa izvajajo pri približno 60 bolnikih. Naključno mimoidoči različno poznajo znake kapi. Krom ali kaj? Glava, roke, obraz, pa mišice ali kaj? Prepoznam znake možganskih kapi, ker imamo izkušnje v družini. Kakšni so bili znaki?
pa reza obraza, govor moten in tako naprej. Ja, tak si, ves nekaj ti odneha, pa mislim, malo te zapotekne verjetno, pa govoriti ne moreš, zapleta se ti jezik pa. A poznate znake možganske kapi? Pa mislim, da ne. Oziroma mogoče ali srčna, neki drveni človek, ne bi vedel čisto očen. Bolezen lahko preprečimo z zdravim načinom življenja. Nekajenjem, vsaj 30-minutno dnevno hojo, uživanjem več sadja in zelenjave, vzdrževanjem ustrezne telesne teže ter z rednimi meritvami krvnega tlaka, krvnih maščob in sladkorja ter srčnega utripa. Včeraj so praznovale medicinske sestre in zdravstveni tehniki v Sloveniji in po svetu. Da je ta poklic vse premalo cenjen, so ob obeležitvi tega dne poudarili v novomeški bolnišnici. Letošnji 12. maj poteka pod geslom Naše medicinske sestre, naša prihodnost. V svetu primanjkuje medicinskih sester. 20 let se že srečujemo zaradi globalizacije, zaradi staranja prebivalstva, zaradi koronavirusa z pomankanjem medicinskih sester. Medicinske sestre, tiste, ki so v procesu, so obremenjene, so pod stresom, so pod zgorevanjem. Obremenitve so izjemne. Mlajše medicinske sestre tako odhajajo na delovna mesta drugam. V novomeški bolnišnici je zaposlenih prek 500 medicinskih sester in zdravstvenih tehnikov, a je celo do 25% bolniških odsotnosti. So naše osrednje srce bolnišnice, lahko rečem, in ob dnevu medicinskih sester jim seveda iskreno čestitam in se jim srčno zahvaljujem za njihovo požrtvovalno in zavzeto delo s pacienti. Definitivno se mi zdi, da mladi z veseljem opravljamo ta poklic. Je težaven, je naporen, vendar stik z ljudmi olepša celotno izkušnjo. Pravi Klara, ki je mimoidoče pozdravljala v posebni opravi. Jaz sem danes opremljena v Marijo Tomšič, ki je prva šola na medicinsko sestro na Dolenjskem. Seboj imam pa tudi košarico, ki ponazarja, kaj je nosila seboj, ko je šla na vizito. In sicer rokavice, termometer, stetoskop in vazelin. Danes pa morajo medicinske sestre poznati in znati uporabljati še mnogo več. In nekatere za trud tudi nagradijo. Tako je letošnja prejemnica Zlatega znaka najvišjega priznanja Zbornice zdravstvene in babiške nege Marta Blažič, prek 40 let zaposlena v novomeški bolnišnici. Tako da sem zaprisežena medicinska sestra očesnega oddelka. Kot prejemnica je priznanje vsem mojim zaposlenim kolegicam in kolegom, ki z njimi delam. Priznanje je velik dokaz in potrditev, da delamo kakovostno, varno. Blažičeva bo vztrajala še nekaj časa, saj jo poklic zelo veseli. V Gornjem Suhorju pri Vinici so v ponedeljek praznovali dan slovensko-britanskega prijateljstva. Obeležili so ga slovesnostjo, ki sta se je udeležili tudi slovenska predsednica in britanska veleposlanica. Na tem kraju je med drugo svetovno vojno 31. marca 1945 strmoglavil britanski bombnik, udeležencem v nesreči so na pomoč pristopili domačini. Tako se je začelo posebno prijateljstvo. S posebno častjo in ponosom danes prvič stojim med vami na kraju, ki simbolizira požrtvovalnost, humanost, prijateljstvo, miroljubnost, sožitje, zahvalo, pogum, poklon in trajno pomnenje. I love UK Slovenia Friendship Day. We celebrate everything about the relationship. There were some lovely words that were said today by all the speakers about that spirit of friendship. So talking about the stories of what happened here in 1945, but in a modern context as well. And we have such a strong relationship between our countries. It's wonderful to celebrate. Obujemo to veliko prijateljstvo, ki se je pravzaprav zgodilo v nesreči. In star pregovor pravi, da prijatelja spoznaš v nesreči in takrat so vaščani Gornjega Suhora pomagali preživelim letalcem, da so preživeli, ker drugače bi verjetno bilo bolj težko, ker je bila tudi še vojna in nekako so jim pomagali tudi do zdravniške oskrbe in tako, da mislim, da je to prijateljstvo veliko vredno. Slovenska predsednica in veleposlanica Združenega kraljestva sta k spominskemu obeležju položili venca.
dolgo vrsto let nas to prijateljstvo druži, ne nazadnje smo skupaj tudi v Severnoatlantskem zavezništvu, delimo iste vrednote in z izjemnim zadovoljstvom in veseljem sem danes prišla v Gornji Suhor, zaradi tega, da tudi sama dam vrednost temu prijateljstvu, da povem, da si ga Slovenija želi tudi v prihodnje. In če sklepamo po znanju slovenščine britanske veleposlanice, je želja obojestranska. Najlepša hvala vsem, ki ste organizirali dogodek in vsem, ki ste prišli. Kljub britanskemu vremenu. Poleg vremena so dogodek popestrili tudi učenci Dragatuške osnovne šole ter tamkajšnja folklorna skupina in združeni glasbeniki slovenske in britanske vojske. Pred skoraj natanko 81 leti so se pri Rdeči hiši v Kostanjeviški občini prvič srečali gorjanski in žumberaški partizani. Spomin na pomemben dogodek so minuli konec tedna obeležili z dobro obiskano proslavo. Slovenski in hrvaški partizani so po prvem srečanju pri Rdeči hiši sredi maja 1942 na področju Gorjancev in Žumberka obsežno in uspešno sodelovali vse do osvoboditve. Skovala so se trajna prijateljstva in pobratenje po krvi in orožju na bojnem polju. Ti odnosi pa so se nadaljevali tudi po vojni in sicer v prizadevanju za sodoben socialni in kulturni razvoj teh krajev. Srečanje sta pripravili Društvo Gorjanska konjenica in Kostanjeviška občinska organizacija Združenja borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja, ker, kot je med drugim poudaril njen predsednik, spoštujejo upor. Organiziran ljudski upor, povezovanje in sodelovanje, za katerega so bili potrebni močna zavest, vera v svobodo, ljubezen do domovine, tovarištvo, solidarnost in pogum. Zaradi tega proslavljamo in slavimo spomin na prireditvah, kot je današnja. Ohranjanju vrednot narodno-osvobodilnega boja so in bodo zavezani tudi na drugi strani meje. Zalažemo se za daljno suradnjo naših udruženja za vrednote boraca in antifašista, za vrednote narodnjaške borbe, da se ne zaboravi. V spravo mir in bratstvo med ljudmi pa nikakor ne vodijo sovraštvo in hudobija, hujskaštvo, sejanje razdora in delitev na vaše in naše, ki jih gojijo nekateri posamezniki, stranke in organizacije. Sovraštvo je substrat za zlo, je bilo še mogoče slišati na proslavi ob spominskem obeležju. Uprimo se sovraštvu in nasilju. Prizadevajmo si za mir. Naj bo klic k spravi med ljudmi in bratstvu med narodi še močnejši in glasnejši. Povezujmo se in za skupno dobro sodelujmo. Je ob koncu izpostavil predsednik. Od 8. do 15. maja obeležujemo teden Rdečega križa. V polnem razmahu pa je tudi Krkin teden humanosti in prostovoljstva, v sklopu katerega so se odvili številni dogodki in dejavnosti. Naše kamere so Krkine prostovoljce posnele tudi v humanitarnem centru Rdečega križa Novo mesto, kjer so pomagali pri pripravi paketov hrane tistim, ki to najbolj potrebujejo. Najpogosteje slišimo, da prostovoljci z opravljanjem svojega hvale vrednega dela ogromno naredijo tudi zase, da jih to napolni z energijo. Veliko je ljudi, ki potrebujejo našo pomoč in tudi sama imam dva otročka, ki sta tudi sodelujeta v šolah pri dobrodelnosti, tako da jaz mislim, da je prav, da rastemo in da gremo s tem naprej in da pomagamo ljudem, ki so v stiski. Tokrat sem se prvič udeležila, tako da sem vesela, no. Upam, da tudi naslednja leta. Vesela sem, da lahko sodelujem pri taki stvari, ker pač meni je omogočeno veliko in v življenju sem hvaležna za vse, kar imam. Vidim pa, da nekaterim pač to ni dano in mi je veselje, da lahko pomagam tem ljudem in me veseli, da tudi Krka omogoča, da se skozi prostovoljstvo izkažemo tudi sodelovanju z družbo in ljudem, ki to pomoč potrebujejo. To je sicer že jubilejni 10. Krkin teden humanosti in prostovoljstva. Številni so to dejavnost že ponotranili. Vsako leto sem prisotna na teh akcijah, ponavadi darujem kri, letos pa sem prvič v tej vlogi. In mi je zelo všeč, da lahko pomagam drugim ljudem in s tem tudi naredim nekaj za sebe, da se boš počutim.
V humanitarnem centru Rdečega križa sicer poleg hrane zbirajo tudi oblačila, obutev in drugo opremo. Tovrstne akcije so za njih več kot dobrodošle. Je to več kot dobrodošla pomoč, da tudi prostovoljci iz Krke pri tem pomagajo. Lepo je, da se vsako leto nabere toliko prostovoljcev, da tiste akcije, ki spodbuja Rdeči križ, lahko tudi prostovoljci Krke zapolnijo. Koliko pa je v naši bližini ljudi, ki potrebujejo takšno ali drugačno pomoč? Jaz bi rekla, da jih je preveč. In vse več. Tudi vse več je tudi starejših, ki na vsak način rabijo pomoč. In ja, lepo je videti tukaj zadaj mlade obraze, ki upam, da ne bojo sodelovali samo na Krkini akciji, ampak bodo tudi širše delali kot prostovoljci. Nova predsednica območnega združenja Rdečega križa Novo mesto je sicer do sedaj sodelovala pri skoraj vseh Krkinih tednih humanitarnosti in prostovoljstva, najprej kot krkašica, danes pa v drugi vlogi. Bila sem prostovoljka ponavadi pri vodenju po Krki, zaradi tega, ker to delo tudi najbolje obvladam. Vedno mi je dalo ogromno pozitivne energije, če se spomnim, ko so nas obiskali obiskovalci oziroma študentje tretje univerze, različna društva, to je to, gasilska društva, to je toliko pozitivne energije, hvaležnosti. Sklepno dejanje Krkinega tedna humanosti in prostovoljstva bo sobotni dan odprtih vrat, ko bodo razkazali tovarno članom Zveze društev diabetikov ter novim sodelavcem in njihovim družinskim članom. Humanitarna in v sklopu tedna Rdečega križa pa je bila tudi 19. zelenjava, na kateri so na glavnem trgu vnovič izmenjavali sadike in semena ter podtaknjence cvetja, zelišč in zelenjave. Skozi leta se je dobrodelna akcija dobro prijela, ugotavljajo prireditelji, ki z njo izpostavljajo ekologijo, samooskrbo in zdrav način življenja. Hrana je vse dražja, zelenjava in sadje pa sodita med bolj zdrava živila. Ljudje med sabo zamenjujejo oziroma tudi s tem podpiramo kmetijstvo, vrtnarstvo in seveda vrtičkarstvo. In pomen tega je tudi, da ljudje se tukaj tudi nekaj naučijo. Tudi leto so se v akcijo vključile številne kmetije, ki so prispevale kar 2000 kosov sadik, rož in zelenjave. Se mi zdi, da s tem pripomoremo, da si mnogi lahko sami pridelajo. Pomembno je, da sodelujemo en z drugim, pa zakaj si ne bi pomagali, če si lahko. Marsikdo je oddal le dobrodelni prispevek v skrinico, vzel pridelke ali pa tudi ne. Nekateri prihajajo vsako leto. Se me zelo dopade, tole je dobro potrgavščina, tako da vsaka čas, da se tole organizirate. Zdaj le na spomladi je vsa zaloga skupnela, ne, če zimo, na jesen se pa trudim, da se kaj, že kaj novega predelka nabere, pa prinesem, ja, zamenjam. Ni treba kupovati zelenjave, se izmenjuje, ne. To imamo v Ljubljani, nisem več Ljubljančan, smo imeli v Ljubljani že pred leti, ne. Tako da poznam te stvari. Ne? Zbranimi sredstvi bo Novomeški Rdeči križ kril stroške položnic za pomoč socialno šibkim posameznikom in družinam. Ob zelenjavi se je sicer predstavila še knjižnica semen, knjižnice Mirana Jarca Novo mesto, pri delu pa smo opazili tudi dijake Grma Novo mesto, Centra biotehnike in turizma. Izmenjujemo nekaj sadik zelenjave, cvetja, no danes je pa naš namen tudi, da prikažemo, kakšne so možne zasaditve balkonskega cvetja. Predstavili so tudi naravne pripravke za krepitev rastlin in zatiranje škodljivcev. V slovenski Karitas že 15. leto izvajajo akcijo Pokloni zvezek. V sodelovanju z vrtci in osnovnimi šolami želijo do 9. junija zbrati čim več zvezkov, pa tudi barvic in drugih potrebščin. Zbrano bo Karitas poleti razdelil 12.000 socialno ogroženim otrokom. V dobrodelno akcijo se v tem tednu vključuje tudi novomeška osnovna šola Šmihev. Na naši šoli sodelujemo tako z Rdečim križem kot s Karitasom, se pravi se odzovamo na njihovo vsakoletno akcijo, sploh takrat, ko so ljudje v stiski, ko jim skušamo nekak način pomagati, sploh
da želimo učencem prinesti ta odnos do sočloveka, da je znajo začutiti, da ljudje imajo tudi manj. Lani so v sklopu akcije zvezki napolnili 6 škatel. Si lani podarila kakšen zvezek? Ja. Si prinesla. Zakaj se ti zdi pomembno, da daruješ za druge? Zato, ker da se lahko še drugi učijo. Da se drugi učijo tudi. Da se naučijo pisati. Vem, da se bojo tisti, ki nimajo dosti denarja, da bi kupili zvezek, da se bojo počutili dober. Jaz bom pa letos prinesla, in zato, ker drugi nimajo zvezka in ne morejo v njega pisati. Bi bili prijazni, da bi drugim pomagali, ker nimajo tako veliko denarja kot mi, si ne morejo tako veliko zvezkov kupiti za jesti in nič drugega. Karitas z akcijo nagovarja otroke z območja novomeške škofije, da ponotranjajo čut za solidarnost in podarijo nekaj iz srca. Akcija je letos 15. leto in moram reči, da zelo lepo ta projekt raste. Ljudje se zelo lepo odzivajo, šole so tukaj en ključen akter, ki znajo svoje otroke zelo angažirati in vsako leto vidimo je mičken večje. Tokrat torej pozivajo k prispevanju šolskih potrebščin. Mi pa tej akciji pridružimo tudi akcijo, ko dajemo pomoč v obliki bonov finančnih za nakup šolskih potrebščin. To imamo pa potem poleti. Prejemniki so tako družine vključene v redno pomoč, kot tisti, ki s Karita sicer nimajo stika, dodaja. Predlagajo jih predvsem prostovoljci iz župnijskih Karitas. Na otroka pripada 10 zvezkov, lahko pa jih dobi tudi še med letom. V sredo pa smo poročali o manj prijetni novici, in sicer, da bo na Mirni edina banka zadnjič odprla svoje vrata 31. maja. Novico je banka sporočila pred dnevi, kot razlog pa navedla spremenjene navade uporabnikov. Bankomata enkrat ostaja. V dopisu, ki so ga poslali županu in so ga dan zatem prejeli tudi uporabniki, so pojasnili, da so se za zaprtje odločili na podlagi analize rentabilnosti, potencialov za širitev in geografske umeščenosti ter spreminjajočih se uporabniških navad. Pri podrobnem pregledu se je pokazalo tudi, da v občini Mirna, se pravi poslovalnica NLB Mirna, opažamo iz leta v leto manjši obisk strank, torej manj poslov, kar se pozna ne nazadnje tudi na rezultatu te poslovalnice. Na drugi strani pa seveda opažamo, da ljudje če dalje bolj posegajo po digitalnih kanalih, uporabljajo plačilne kartice. Žal sem zelo razočaran nad odločitvijo NLB-a o zapiranju poslovalnice banke na Mirni, kajti prepričan sem, da so rezultati banke bili pozitivni vse skozi. Odmikanje od ljudi pomeni to, da enostavno se odmikamo od podeželskega prebivalstva. Jutri po jutrišnjem se bo to izkazalo kot slaba odločitev. Na banki povedo, da bo vsem, predvsem pa starejšim, ki bodo želeli osebno opravljati storitve, na voljo mobilna banka. Od junija dalje oziroma mobilno poslovalnico bo možno videti že v drugi polovici meseca maja, se bo dvakrat mesečno pripeljala mobilna poslovalnica, kjer lahko pravzaprav prebivalci stranke Nove Ljubljanske banke uredijo vse bančne posle. Mobilna banka bo odprta le določeno uro ob določeni uri, ali smo vsi pripravljeni tisto uro priti in reševati te zagate, bo pokazal čas. In če govorimo o tem, da želimo biti prijazni do ljudi, potem dajmo tudi tukaj razumeti, da ni povsod edini cilj in edini razlog samo dobiček. Bankomat za dvig in polog gotovine, pregledovanje stanja in brezplačno plačilo položnic za enkrat ostaja.
ta trenutek z gotovostjo ne morem trditi, da bo v nadaljevanju ostal in lociran bil prav v tej stavbi, kjer je sedaj poslovalnica, namreč bankomat se polni iz notranjosti stavbe in verjetno bo stavba predmet prodaje ali oddaje. Jo bomo seveda pa v dogovoru z lokalno skupnostjo bankomat prestavili na neko najbolj primerno lokacijo. Občina pa seveda ni tista, ki ima toliko prostorov, da bo lahko rekla, tukaj pa tukaj bomo zagotovili sam prostor. Mislim, da se bo mogla tudi banka tukaj potruditi, če ne bo prišla pa druga banka, ki bo odprla bankomat. Mirenska poslovalnica Nove Ljubljanske banke naj bi imela več kot 3500 uporabnikov iz Mirenske doline. Če bi vsaj petina izbrala eno od bank, s katerimi je župan navezal stike, bi ta odprla svojo poslovalnico na Mirni. V torek je Drašča vas že četrtič gostila povezovalni dogodek projekta Krka Zelena žila do srca. V čast pisateljice Ivanke Mesnik ga pripravljajo mentori in učenci osnovnih šol, ki ležijo ob dolenski lepotici. Tokrat so za program poskrbeli učenci osnovne šole Zagradec, Grm in Vavta vas ter podružnične žuženberške šole Šmihel. Znova so oživili besede tukaj rojene pisateljice. Najlepše, kar sem si želela. Najlepše. Čutim, da so se jih dotaknile moje besede. Tudi med starejšimi. Zlasti pa, da je oživela Suha krajina. Skoro bi težko našla hiša, ker nimajo kakve boje knjige. Kaj bi hotela več? Kljub bolezni pisateljica, ki danes praznuje 89. rojstni dan, ni smela zamuditi dogodka. To je najbolj prisrčno praznovanje, kar sem jih do zdaj imela. Toliko zbrane mlade energije, tako lepo izbran program, sproščenost. Toplo mi je pri srcu. Vem, da so moja leta bila obremenjena z mnogimi težavami, ampak sledovi so pa lepi. Današnja prireditev je odsev tega kraja in ljudi, povezuje ljudi med seboj, delamo veliko na mladih, kar me zelo veseli, da se ta tradicija prenaša, predvsem pa, da se dela tudi na literarni zapuščini. Tema druženja je bila Mostovi reke Krke, mostovi med ljudmi. Govoriti o tem, da je treba sodelovati, da je treba si pomagati, da je treba prebroditi vse ovire, tako da gremo skupaj čez most na drugo stran, je tisto sporočilo, ki ga želimo mladim generacijam mentori podati. Mostovi reke Krke pa so bili navdih tudi učencem fotografskih krožkov osnovne šole Grm in Vavta vas, ki so za dogodek pripravili fotografsko razstavo. Gre za 10 osnovnošolskih fotografov, hvaležna tematika, mostovi, ki ponujejo res hvaležen motiv za učenje kompozicije. In imamo še to srečo, da sta v Novem mestu pravkar nastali tudi dve brvi. Prav vsi pa se že veselijo srečanja čez leto dni. Prav tako v torek smo na pot po slovenski meji pospremili 62-letnega Matjaža Gomilška iz Krškega, ki se je na približno 1300-kilometrsko pot podal z legendarnim ponijem. Sama odprava pa bo na koncu imela tudi dobrodelno noto. Pot je Gomilšek začel pri spomeniku Jerneja Molana v Rigoncah. Grem tik ob meji, kolik se da. Pot še ni do konca začrtana, ker še zmeraj načrtujem, kje je pot bliže, ali po sosednjih državah ali v sami Sloveniji. Celoten projekt je posledica za obljube pred leti. Jaz sem pred leti zbolel z rakom, mene so operirali in takrat sem bil na tleh. Sem razmišljal, da ne bom nikoli več mogel sesti na kolo ali pa kolesaro ali pa sploh, da operacije ne bom preživel. In sem se takrat zaobljubil, da če se bom po domače povedan z Lizo, ali pa če me bojo zdravniki zastavili skupaj, da bom nekam šel. Tako se je odločil, da meje Slovenije prekolesari s ponijem. Specialko s gorskim kolesom sem Slovenijo že prekolesaril po dolgom in poprek in sem se zato odločil za poni kolo, ker to je legenda kolesarstva mojega, ker sem prvo kolo, ko sem ga imel kot otrok, sem imel ravno ponija in z njem sem se naučil voziti.
Gomilšek se še vedno zdravi, a mu zdravnik kolesarskega podviga ni odsvetoval. Ampak je rekel po pameti. Največji zdravnik in največji pokazatelj ti ni ura, polar, ampak je tvoje ožilje, ti čuti srčni utrip pri sebi in če se počutiš dobro, nadaljuješ. In jaz, dokler bom se dobro počutil, bom nadaljeval in upam, da bom prišel do konca, pa mogoče tudi malo raka od sebe odgnal stran. Po koncu odprave bo šlo kolo na dražbo za onkološke bolnike. Dobrodelnosti ni nikoli preveč, česar pa ne moremo reči za dežne kaplje, čeprav bo menda ponedeljkova zofka bolj prizanesljiva kot sicer. Kakorkoli, naj bo nedelja prijetna in nasvidenje.